Vsak dan svojega življenja delam z mladimi in za mlade. Na področju človekovih pravic sem vpleten v mnoge projekte, ki se borijo proti diskriminaciji in spodbujajo vključevanje Romov in beguncev. V srcu tega je moja vloga predsednika Združenja EPEKA v domačem Mariboru v Sloveniji. EPEKA aktivno sodeluje v programu Erasmus Plus Mladi v akciji. Skupaj mladim omogočamo različne mobilnosti, IVS priložnosti in usposabljanje za mladinske voditelje. Zavezani smo poslanstvu, da pomagamo mladim z manj priložnostmi pri sodelovanju v družbi, uspešnemu vključevanju na trg dela in pri razumevanju ter uveljavljanju njihovih državljanskih pravic. Ni na strah orati ledino. Spostavili smo prvo romsko restauracijo Romani Kafenava v Evropski uniji, ki deluje po načeli socialnega podjetništva. EPEKA je bila ustanovljena z namenom povezovanja kulturnih, umetniških, znanstvenih in raziskovalnih vsebin za naslov Maribor 2012 Evropska prestolnica kulture. Kasneje je Združenje EPEKA predlagalo, da mestna občina Maribor poda vlogo za naziv Evropska prestolnica mladi 2013. Zdaj Evropski komisiji in Svetu Evrope predlagamo vzpostavitev novega naslova – Evropska prestolnica Roma. Danes imamo v Mariboru galerijo, socialno podjetje, mladinski center in druge namenske prostore. Prav tako smo odprli podružnice EPEKA, mladinske in kulturne organizacije v Avstriji, Črni gori, Srbiji, Turčiji in Češki republiki. Naši upi ostajajo visoki, naši umi odprti in naši horizonti široki.